back to another tutorial of Adaptive Sports program. Today we are on the field. We are at the primary school of Glazia. It's the only primary school in Celje, so in our city, that has adaptive programs, so adaptive curriculum for children with mental disability. So today we're going to be joined by a special educator who will tell us more about non-verbal communication, how they communicate using the method PECS with their children at the school. So stay tuned. Na osnovni šoli Glazia imamo precej otrok, ki nimajo razvitega govora, zato smo se poslužili metode PECS, se pravi, to je knjigica PECS, ki jo otroci uporabljajo. Vsak otrok ima svojo knjigo, mi smo se odločili, da bomo v tej knjigi po nekem sistemu delali, zato da delamo vsi po enakem, in na rumenih kartončkih imamo prehrano, na modrem oziroma na zelenem kartončku imamo dejavnosti, ki so otroku ljube, na modrem so glagoli in pa rumena stran, roza stran predstavlja tisto, kar imajo otroci doma. Zdaj otroci ne komunicirajo verbalno, se pravi, rabijo neko podporo. In ta PECS sistem je podporni sistem, ki mu omogoča, da lahko komunicira z učitelji, z svojimi prijatelji, sošolci. In to na tak način v bistvu poteka preko 6 faz. Prva faza pomeni, da otrok uporablja samo eno sličico. Naprimer, če je njemu ljuba kroglice za nizanje, je to prva sličica, ki mu jo kažemo in z jo komunicira. Vedno začnemo z neko stvarjo, ki je otroku ljuba, blizu, zato ker je to lažje. Velikokrat se poslužujemo hrane, zato tudi v sličicah je največ v bistvu hrane, ker je hrana zelo, zelo dober motivator in je otrok tudi blizu in tudi velikokrat čez dan lahko uporabimo ta komunikator pri malici, zajtrku oziroma pri kosilu. Otroci so glede na svoje razvojne stopnje različni in tudi različne knjigice, različne po debelini, različne po tem, koliko je stvari noter. Je pa vsem skupno to, da imajo tule v bistvu na tem traku, to je trak, po katerem se lepijo sličice in to otroku potem ga navajamo, da te sličice na ta način uporablja in da v tem traku uporablja. Sličica je enostavna za odlepiti, otrok se s tem ne trudi. Če pa slučajno rabi pomoč, pa imamo vedno nekoga, da ima nek support od zadnji. Ta komunikacijski sistem je v bistvu dober zato, da otrok, ki želi govoriti, pa ne more verbalno, da se preko sličic izrazi svoje želje, interese, potrebe. Če tega ni, so otroci frustrirani, pride do vzgojnih težav, ker če ne moramo povedati, kaj želimo, kaj nas muči, kaj bi radi, smo seveda v stiski in potem pride do raznih vzgojnih težav. Zdaj so naši otroci, bomo rekla, zelo spretni že pri teh zadevah. Zdaj smo v enem mestu ugotovili, da je napredek kar precejšen. Tudi tisti otroci, ki jim še zaenkrat nismo knjigice nastavili, so že sami začeli iskati slikce pri sošolcih. Se pa trudimo, da je vsaka knjigica individualna za vsakega otroka posebej, se pravi, vsak ima svojo knjigo, to je njegov slovar, to je njegovo besedišče in tega ne posojamo nobenemu drugemu. To tudi otroci vejo, ker so pa knjižek malo težje za nositi. Smo pa tudi take lične torbice jim naredili, pa ima vsak otrok torbico. Ta knjiga gre v torbico in potuje z njim tudi na fizioterapijo, v knjižnico, kamorkoli se otrok giblje, zato da ima ves čas svoje besedišče s sabo. To je v bistvu to. Te faze, 6 faz, bomo rekla, so zelo zahtevne. Otroci ponavadi pridejo tam do 2., 3. faze pri nas. Je pa res zelo pomembno, da je čim več teh komunikacijskih izmenjav. Tudi doma je to pomembno, zato ta knjiga potuje tudi domov. Starši vejo, kaj imajo otroci v šoli, kjer so njegove dejavnosti v šoli. Na tej roza stranici pa mi vemo, kaj otrok ima rad doma, kaj rad doma počne in potem lahko prenesemo v šolsko okolje oziroma iz šolskega okolja v domače okolje. In potem ta knjiga potuje sem pa tja. Več je teh komunikacijskih izmenjav, boljše za otroka. To je predvsem 40 izmenjav na dan bi bilo idealno, če gre. Tako da jaz upam, da jim bo to koristilo.